Dobar dan in dobrodošli v še enih kratkih novicah. Na Poljskem je policija aretirala morilca, ki je bil 20 let na begu, zato ker v trgovini ni nosil maske. Evo, če še kdo ne verjame, da maske rešujejo življenja, temu tipu bi ga definitivno. Res je kar presenetljivo, da se je 20 let skrival pred oblastmi, na koncu pa ga dobijo zaradi take malenkosti. Ker bi pričakoval, da če bo kdo srečen, da moramo biti ves čas zamaskirani, bojo to kriminalci. To pa res zveni kot edini zakon, ki bi se ga še sami želeli držati. In pa, zgleda res ni tako mimo to, kar nekateri pravijo, da te dan danes prej zaradi maske aretirajo, kot pa če nekoga ubiješ. Naslednja novica, papež. To je tisti tip z Italije, s hecno kapo, je kritiziral pare, ki nočejo imeti otrok, ampak imajo rajši hišne ljubljenčke. Kot prvo, ljudje, ki svoje pse poljubljajo na usta in jim pravijo otroci, so res nekaj najslabšega na svetu in si zaslužijo vsaj smrtno kazen. Ampak kot drugo, kdo the fuck je papež, da bo on kazal s prstom na ljudi, ki nočejo imeti otrok? Zakaj bi oni mogli prenašati froce, njemu pa še žene ni treba? To je kot, da bi kritiziral ljudi, da hodijo preveč k maši. Ja, ta pravi se oglaša. Sedaj pa malo bolj domača novica. Denise Dame je, kot ste mogoče že zasledili, pred kamerami seksala v kopalnici srbskega resničnostnega šova Zadruga. Sedaj pa je o dogodku spregovorila tudi njena mama, ki pravi, da se hčerkinega početja ne sramuje in niti ne razume, zakaj so gledalci bili tako šokirani. Mislim, na tej točki je Denise Dame lažje videti nago kot oblečeno. Kaj ste pa pričakovali, da bo počela v resničnostnem šovu? Štrikala? Če bi mene hoteli šokirati, ne bi smeli pisati o temu, kako je Denise Dame seksala, ampak kako se je enkrat toliko obnašala primerno. Mama Dame pa je še dodala, da to ni bilo prvič, da je svojo hčerko videla seksat. Saj je že videla posnetke, ki so jih objavili, potem ko je nekdo ukradel telefon. No, to pa res ni najlepše. Edinič, ko jo je videla seksat, je bilo na posnetkih, ki so jih drugi objavili za stonj. Tukaj bi se pa res vsaj toliko lahko potrudila jo podpret, da bi se naročila na njen OnlyFans. In za konec, v Celju je dijak s škarjami napadel profesorico. Drugače precejenega štihanja v Celju zadnje čase, mislim, dajmo se malo pomiriti, folk. Zdaj razumem, zakaj učitelji niso imeli nič proti šolanju na daljavo. Po trenutnih informacijah naj bi do napada prišlo med izpraševanjem matematike, potem ko je dijak dobil nezadostno ceno. Oziroma, drugače rečeno, ona je njemu zabila cvek, on pa njej škarje. Na srečo pa so te imele to pokonico, tako da je profesorca utrpela samo odrgnine in ne hujših poškodb. Kaj naj rečem, zgleda se ta fant tako pri ustnem, kot pri napadu škarjami ni ravno najboljše odrezal. Zatem, ko je nezadovoljni dijak napadel profesorico, so ji ostali dijaki priskočili na pomoč. Ne, čakajte. Ja, prav sem prebral, so ji priskočili na pomoč. Zgleda je imela srečo, da se to ni zgodilo na moji srednji šoli. Pač, naj vrže prve škarje, kdor še nikoli ni hotel zaštihati profesorce za matematiko. In to je bilo vse za današnje novice. Lahko me spremljate na Instagramu in se naročite na moj kanal, da boste še naprej na tekočem. Čau!